Pogledali smo si premene pozvenečnosti, zapleten izraz na prvi pogled, ampak kot vidite, nič posebnega. Na koncu besed, kadar se pojavi ta zveneči glas, se izgovori njegova nezveneča varianta. To je prvo pravilo. Drugo pravilo, mogoče malo bolj zapleteno, pa je, kadar se dva pojavita v sklopu, mogoče sredi besede. Zmeraj pravilo, da desni vpliva na levega, kot imate pri telih primerih dobro pokazano. Z popusti C in B, do česa pride Z, rečemo na mesto C. Skratka, B, zaradi B ja se C spremenil v njegovo svojo zvenečo varianto. Vodstvo, vidite takle neposrečen sklop, S pritisne na D, da se spremeni v T in potem se še oboje skupaj spremeni v C. Skratka, na tak način to poteka. Danes je pa še en drug podoben jezikoslovni oziroma bolje rečeno glasoslovni pojav, ki se mu pa reče redukcija samoglasnika. Torej, če gremo nazaj na samoglasnik, zdaj smo dobro zakomplicirali zvočniki pa nezvočniki, to gremo nazaj sem. Najprej sem vam še celo dal mečkan napačno schemo, ker to skozi nekaj popravljam in so se mi črke zamešale. Tole je pravilno, torej A, E, E pa I in tukaj le zadi sta O pa O in sledi seveda U. Kaj vam hočem povedati? Izgovorjava, veste, da je določena v knjižnem, v knjižnega jezika je določena v slovarju. Torej, ne da bi ta znamenja, naglasna znamenja pisali, vi veste, kakšen E morate izgovoriti, kakšen O, kakšen U. V praksi, v pogovornem jeziku, pa pogovorni jezik je tudi del jezikovnega sistema, ni to nekaj čisto ločeno. Se pogostokrat ne izgovorijo, kateri od teh glasov, ampak se izgovorijo majčkan spremenjeni. Lahko pa kdaj v kakšni besedi kakšnega samoglasnika kar ne izgovorimo. In to ima kar nekaj posledic. Skratka, ko govorimo o redukciji samoglasnikov, ta izraz, vem, da vam je malo zapleten, mar se kdo od vas ni slišal še nikoli za to stvar. V osnovi gre za to, da sta to dva različna pojava. Ena redukcija je popolna, ena je delna. Najprej bomo gledali delno, zato ker je lažja. Druga stvar pa je, da gre enostavno za spremembe, kar se tiče samoglasnikov tokrat, ne soglasnikov. Pol ravno zadnjih 10-5 minut tega današnjega srečanja boste videli, da v redkih primerih pride do takih pojavov, da se kaj dotika redukcije samoglasnikov, pa pride do takega pojava, da imamo še kakšno premeno po zvenečnosti, skratka še kakšen soglasniški sklop. Glejte, poglejmo besedico torek, ravno zato, ker je danes torek. Veste, da ima to dva zloga, naglašen je O, E se izgovori čisto malo bolj potiho, ne izrazito, ampak nižna izgovorava je torek. V pogovoru pa boste slišali besedico tork. Kaj zdaj to? A je to druga beseda? A je to spremenjen pomen? A je to nekaj, kakšna tretja rešitev? Odgovor se skriva v redukciji. Redukcija pomeni, da nekaj izpustimo. In kaj izpustimo? Celoten E, torej besedica torek, postane tork. Torek sta dva zloga, v besedici tork je pa samo en zlog. Torej, kar enostavno ta E odsekamo. To je pogosto pri kakšnih dvo-trizložnih besedah, tudi pri štirizložnih besedah. Pa druga zadevica, eno mestece naselje na Gorenjskem se v knjižni obliki napiše Strahin. In kdo, ki ni iz tega konca doma, to je nekaj pri Naklem, pa niti ni pomembno, bo povedal Strahin, mogoče tako tudi na radiju rečejo. V lokalni izgovorjavi, mogoče kdo tam blizu doma, bi bo lahko potrdil, če bi bili v živo v razredu,
noben ne reče strahin, ampak strahen. Torej, ta i je naglašen. Kako vemo, to je dvozložna beseda strahin, ni, torej ne rečemo strahin, ampak strahin, ampak ta i se ne izgovori kot i, ampak kot e. Torej, kot ta srednji glas, ki se mu reče polglasnik. Zdaj, če se prej spomnite besedice tork, sem vam rekel, torek postane tork, en zlog izpustimo, no ta pojav bo kasneje imenovan popolna redukcija, ker enostavno besedi kar odsekamo en del. To, kar sem pa zdaj povedal, da pa strahin postane strahen, a ste pozorni na to, tukaj se pa število zlogov ne zmanjša, še zmeraj imamo dva zloga, samo ne rečemo strahin, ampak strahen. No, ker ne izpustimo nobenega zloga, ker je število zlogov enako, ta redukcija ni toliko, ni toliko močna, ni toliko, da bi kar zloge sekali stran, zato se je reče delna redukcija. In to je vsa teorija, ki jo treba vedeti, da sam pogledamo, kako sem tole definiral, pa če vam je mogoče jasno. Torej, ko imamo samoglasniško redukcijo, na eni strani delna, torej strahin, strahen, na drugi strani popolna, beseda, kar izgubi zlog, skratka, torek, tork, zajec, zajc, pajek, pajk. Beseda ponedeljek, ne, če gremo na včerajšnji dan, je zanimiva, ponedeljek, štirje zlogi, deležni so popolne redukcije in ostane samo ponedeljek. Torej, iz štirih prideta dva. Vidite, ta popolna redukcija kdaj kar precej vpliva na, kar precej zreducira število zlogov. In je za koga, ki se uči slovenščino kot tuj jezik, težavna, vi lahko razredu še tako lepo govorite, ponedeljek, torek, četrtek, ne? Potem pa bo ta človek, ki bo se naučil imena dni v tednu, stopil na ulico, pa bo slišal ponedeljek, torek, četrtek in mu bo nič jasno, če mu ne razložite redukcije. Ne? Torej, da se v pogovoru, ki je enostavno poenostavi, torej izgovorimo ta polglasnik, ali pa se kaj kar izgubi, kar je še hujša oblika. Ne? Torej enostavno, ko govorimo o samoglasniški redukciji, je to sprememba pri izgovorjavi samoglasnika tokrat, a ne? Prej smo imeli tiste nezvočnike, pa smo imeli zveneče, pa nezveneče, zdaj smo spet pri samoglasniku. Boste videli, na koncu se te dve premeni, te dve spremembi, ta dva pojava, kar doskrat združta. Zato boste videli, da boste še mogli vedeti tudi premeno po zvenečnosti. Torej, slišimo je pač v izgovoru, pogovornih jezikih, narečih, dialektih, različnih skupinah, malo bolj jo mogoče na našem koncu podarjamo zato, ker je to precej značilno tudi za gorenske govore, pa narečja, ne se vse narečete, pogovorni jezik, rečete gorenščina, ali rečete gorensko narečje. Ne. Torej, če ga izgovorimo drugače, torej na obliki polglasnika, je to delna. Če pa, ko pa imamo popolno redukcijo, pa pomeni, da ga popolnoma izpustimo. Torej, dva dost različna pojava, ampak oba dva poznamo pod izrazom samoglasniška redukcija ali pa redukcija samoglasnika se temu lahko tudi reče. Ne? Ne moramo pa ne vem, kaj bi rekli na mesto redukcije v slovenščini, nekakšen bi bil čisto slovenski izraz, zmanjševanje, odstranjevanje, nekaj podobnega. Ne? Torej, tukaj imate par najbolj takih res tipičnih zlenih primerov, mogoče bo eden pa dva več, če bomo kdaj pisali test, ki je zelo velik pa ne. Ne? Torej, hotel sem vam pokazati, da bote pozorni, če bi to naglaševali. Ne? Tale strahin ima tukaj le naglas in da tale i je krativec. S tem že upozorimo, da to ni strahin, ampak je strahin. No, izgovor bo torej na mesto tega le kratkega ija polglasni. In podobno bi lahko naredili z besedico bik, skoraj nobenega gorenca ne boste slišali reči bik, vsak bo rekel bik, torej kratek, tak, čeprav naglašena, neizrazit šibek i, čeprav je podarjen, je neizrazit, postane e. In isto pri besedici ptič, pač ni ptič, ampak je ptič potem, ne? Ker že ta i s krativcem blizu
polglasnika. Podarjam, ne, to, ko smo imeli naglase, sem vam povedal, krtivec je najpogostejši v takih besedah, takih podarjenih zlogih, kjer je ta podarek že sam po sebi šibek, ne, blizu polglasnika. Torej v redukciji pa samo postane stvar še toliko pušča. Ne. Besedica fant, da navte misle, da so samo i pa uji, seveda postane fant, tako lepo pogorensko. Ne. Pa kruh, kruh ni kruh, ampak je krh, pa besedico miš bi lahko dali, a ne, malo se mi zatika, ampak nič hudega, upam, da tole na desni vidite, tudi tisti, ki ste na telefonih. Mogoče bi mogel dati vse to na sredino, pa bo bolj, a ne, zdaj sem mi pa ostal poglasnik. Ja, no, boste mogli potrpeti tisti tudi, ki ste mogoče na telefonih. No, zrak tudi, a ne, a je deležen redukcije, zato se spremeni v e. Samo sekundo, da popravim. Tako, torej, jasno, namesto telih znakov, ki smo jih zdaj dali s krativcem, se na podlagi redukcije izgovori kar takole. Torej, tale polglasnik pride noter. Še zmer je podarjena, ne? Ampak je e. Torej, veste, da ta glas, če vam vprašam, kako se ga imenujemo, morate obvezno povedati polglasnik, če pa reče, kako se izgovori, pa poveste e. Torej, strahen, bk, ptč, krh, fnt, zrk. To, kar je za rdečo barvo, je delna redukcija. Enostavno smo ije, aje pa uje spremenili v polglasnik. Ne, ker že teli so blizu polglasnika. To je drobna razlika, ampak je. Skratka, brez redukcije se to izgovori strahin, bik, ptič, kruh, fant, zrak. Ni daleč od strahen, bk, ptič, kruh, fant, zrak. In vidite, tak besed je še nekaj. Kaj lahko vidite? Ena skupna lastnost imajo teli i, pa u, pa a. Če gremo nazaj, na samoglasniški trikotnik so to robni samoglasniki. To pomeni, da so te, za katere potrebujemo največ energije, da jih izgovorimo. Ne? Torej, rečemo sir, pa kruh, pa miš, pa fant, pa zrak, pa brat. Torej, ali izgovorimo sprednjega tako močno, da moramo kar zobe pokazati, ali pa tist U, ki je visoko zadej, ali pa A, ki je zelo odprt glas in moramo res usta izgovoriti. Torej, te, ki so na robu, so najtežje izgovorljivi, dejansko potrebujemo največ energije, da jih razločno izgovorimo. Zato so nagnjeni, podvrženi k tej delni redukciji. Lažje kot reči miš, je reči mš. Pa lažje kot brat, je reči brt. Kajti ta e, ta polglasnik, veste, da nastaje na sredini, brez česar kakršnega koli napora in je zato pogosto mašilo. Ne? Sej, če ne veste, kaj povedati, boste rekli e, kar je grdo, pa tudi narobe pri angleščini, kajti e v angleščini ima seveda pomen tistega, kaj že nedoločnega predloga ali člena, ali kako ste že temu rekli. A ne? To je glasoslovna razlaga delne redukcije. A, I pa U, robni glasovi, največ energije rabijo, ljudje smo leni, zato namesto tega sploh na Gorenjskem, ki smo očitno še šparovni, kot je stereotip, govorimo e. In tako nastane, to je dejansko strokovna definicija delne redukcije. In dajmo pogledati spodaj. Za njih porabimo največ energije, ljudje smo leni, namesto robnih samoglasnikov, a ne, to je edini strokovni termin, ki ga morate tukaj povedati, zato ker so na robu tega le trikotnika, a ne, čisto geometrijsko to morate razumeti, izgovorimo glas, za katerega uporabljamo najmanj truda, samo da pravim za tepljaj, in to je polglasnik. Zdaj pa popolna redukcija. Da smo pa rekli, ne, primer torek, tork. Ne gre za to pri popolni, da delamo, da samoglasnik je spremenimo v polglasnik, samoglasnik kar odpade. Torej, podarno, tukaj pa je, ne, pomembno, da so tega deležni
edino in samo nepodarjeni samoglasniki, torej tisti, ki niso nosilci zloga. V besedici strahin in ne more kar odpast, ker je nosilec zloga, namesto ija gre a. Tukaj le bodo podpadli in odpadli bodo tisti zlogi, tisti glasovi, ki so šibki. Skratka, to je veliko bolj drastično, ne? Paste, besedi skrajšamo zlog. Ponovno ponavljam, pri delni redukciji besede nič ne okrajšamo. Prilagodimo, poenostavimo izgovor. Ampak besedica strahin ima dva zloga, če je deležna redukcije delne, strahen, ali pa če ni. Ne? Tako. Torej, tukaj pri popolni se pa beseda zmanjša za en zlog. Recimo, ne, ni najbolj pogost primer, ampak imate primere, ko iz štiri zložbe besede kar dva zloga na tak način odpadeta. In beseda, ki ima knjižno štiri zloge, v pogovoru postane dvozložna. To je že prej omenjeni pondelk. Iz ponedeljek rata pondelk. To vam pomaga pri štiri zložni besedi pojasniti, kje je na glas. Ker ponavljam, to, kar odpade, so nepodarjeni šipki, neizraziti glasovi. Se pravi, mora biti v besedici ponedeljek naglašeno tisto, kar je ostalo, kar je naglašeno v besedici, ki je deležna popolne redukcije, torej v besedici pondelk. In to je zadnji, predzadnji E. Torej, odpadajo le nepodarjeni oziroma šipki glasovi, tle, če ste kaj biologi, evolucijsko pravilo, a ne? Preživi najmočnejši, to je, tudi vidite, za glasove velja, ne samo v naravi ali pa v kakšnih tudi človeških družbenih sistemih. Torej, popolna redukcija je pomembna, ker lahko razumemo, kje je podarek, kako so glasovi razporejeni v osnovni neokrajšeni besedi. A ne? To je ta pondelk. Tukaj nekaj najbolj tipičnih. Tole bi pa verjetno lahko dal na sredino, da boste bolje videli. Zajec v samo ne, v oglatih oklepajih je dovoljeno napisati okrajšeno besedo zajca. Ne? Ta besedica ni knjižna. Jaz dam ograjce, kot jim rečemo, oglate oklepaje, da vam ponazorim izgovor besede. Pajek, pajek, torek, tork in lejte ponedeljek. Ne? Če se malo začnemo risati, skratka, o, tukaj le vidite, da ostane, a ne? In e je naglašen. Skratka, tole, kar je kar sem označil z rumeno barvo, je poudarek, pondelk, ker ni pondelk, je pondelk. In zato tudi tukaj lahko ostane, je tudi tukaj na glas. A ne? Atka, to, kar bom zdaj naredil sivo barvo, je logično, da je glas, ki bo deležen redukcije. In to sta ta dva eja. Torej, o se še drži, mogoče bo enkrat v prihodnosti še celo o, izpadu in bomo iz besedice ponedeljek dobili samo eno zložno besedo z popolno redukcijo, kakorkoli bi se to slišal. Vidite, ta dva eja, ki sta sive barve, odpadeta. Sta tok šipka, da sta deležna popolne redukcije in odpadeta. Besedica ponedeljek, štiri zlogi, od nje ostane da dva zloga. Torej, dejansko ne ostane veliko, ne? To je 100%, 50% manjša količina zlogov. A ne? No, zanimivo je pa tole ime, vsi ste slišali za tole mestece, a ne, naselje, seveda skoraj nihče ne izgovori tega, te besede z tremi zlogi, zmeraj se reče begne. Zdaj, kaj je tukaj podarjeno? A ne? Tale je, begne. Če pogledate nazaj na besedico ponedeljek, kot vidite, tale naglas, ki ostane po redukciji, je ekvivalenten, je enak naglasu v neokrajšani besedi. To pomeni, da bi tudi v tele besedi, pri temle mestu, mogel biti naglašen prvi E. In tudi zares je, skratka, tale okrajšana besedica, vam pomaga razumeti, kako se izgovori neokrajšana beseda, ki še nima popolne redukcije. Skratka, ker so begne, so lahko samo begunje in ne begunje. Zakaj? Zato, ker je u šibek in je deležen popolne redukcije. Torej, če se spomnite definicije odprej, odpadajo glasovi, ki so šibki. Če bi bil u
naglašen, tako kot mi napačno izgovorimo begunje, se ne bi nikoli zgodilo to, da bi iz te besedice nastalo begne. Bi odpadl ta glas, pa bi ostal bgune ali pa nekaj podobnega. Ne? Torej, zdaj veste, da se begunje izgovorijo begunje in ne begunje. To vam ta logika te glasov pove. Ne? Pravilen izgovor je ta. Koliko se ga pa držijo ljudje, je drugo, ne, kajti v tri zložnih besedah boste videli, mogoče kdaj še v kakšnem višjem letniku, je daleč najpogostejši naglas na sredini, to sem vam že mislim, da je ni 2-3 ure nazaj povedal. Evo, ravno dovolj časa imamo, da se v miru pogledamo še, kaj do česa pride, ko se povežeta dva ali pa trije pojavi skupaj. To so pa take, veste, kombinirani primeri. Lejte, lahko kdaj v eni besedi pride istočasno do delne redukcije pa do popolne redukcije. Popolna redukcija že veste. Beseda se bo skrajšala lahko za en zlog, lahko tudi za dva. Težko bi našel primere, da bi bili kar trije zlogi stran, zato ker tudi toliko dolgih besed nimamo. Pri delni redukciji pa veste, da bo nekaj, kar bo kratko naglašen A, I ali pa U, a ne, redko da je tudi kaj drugega, možno pa tudi, bo postalo polglasnik. A ne, in si pogledamo eno simpatično besedico, vsi jo poznate, veverica. A ne, štiri zložna beseda, že to je malo nenavadno, a ne, štiri zložnih besed v slovenščini ni na pretek. Pa sploh takih, ki bi bile podarjene, ki bi imele podarek na začetku, kajti veverica ima podarek na prvem eju. Tole je podarek. Ne? Kako vem? Zato, ker ne rečem veverica, da bi podaril drugega, še manj rečem veverica, da bi podaril tretji zlog, čeprav pa še manj pa tako, kot bi rekli Francozi, veverica. Torej, ostane samo prvi e. Ko sem rekel, če bo kakšna naloga, kdaj, za določevanje naglasov, pa bo več zložna beseda, tri, pa štiri zložna, pojte na izločanje, če ne slišite, če nimate tega posluha, mar si kdo nima. Veste, komu pa dejansko pokažem tri naglasna znamenja, on ve za vse besede, ki se izgovorijo. To je pač stvar posluha, stvar tudi tega ritma besede. A ne? In tako naprej. Kaj, do česa pride v izgovor? Samo poslušajte, kako ljudje to besedico, a ne, ki je štir zložna, izgovorijo. Dejansko nihče ne bo v pogovoru rekel veverica, sploh ne na Gorenjske, ne rekel bodo veverca. Zdaj pa ste pozorni, do česa pride, ko rečemo veverca. Kaj izpade? Tale, a ne? I izpade. Ta E gre pa v E. V, vr, ca. Dajmo pogledati, kako je tale zapis. A ne? Skratka, V, E, V, da pa sad da vidim, aha, ne, tale ne bo, tale polglasnik kot prej bom upisal samo sekundo, tukaj le, ne, ja. Tole, ja, ne, V, vrca. Torej, tale E ostane naglašen, en zlog, zdaj ni čisto jasno, a je E ali I, a ne, eden od teh, odpade in tukaj se pojav še polglasnik. Torej, kombinacija delne in popolne samoglasniške redukcije. Kombinacija. Sobota ima še celo dve fazi. Me zanima, kako bi to sami rešili tisti, ki imate malo posluha. Kot prvo pride do popolne redukcije. In obene bo rekel sobota, ne prvi O bo kar izpadl, zato ker naglašen je drugi O. Se veste, da je sobota, ni sobota. Razen, če mislite mursko soboto. Ne? In pride do sobote. Zdaj pa, do česa pride tukaj le? S pa B sta zdaj kar naenkrat soglasniški par in to je težko izgovorljivo. Nobene bo rekel sobota, zato bomo rekel kar zbota. Torej, pride do popolne samoglasniške redukcije in istočasno temu, čemu smo prejšnjo uro rekli, premena po zvenečnosti.
ne, premene po zvenečnosti in popolne samoglasniške redukcije. Skratka, tole na koncu pride ven, zbota. Ne? Sej, slište to besedo pogosto, marsikdo ne ve, kako pridemo do te. Torej, najprej odsekamo ta o, tukajle, tegale, šipkega. In potem ostane ta s pa b, pa naprej ota, in zato sta s pa b deležna še redukcije, ne, deležna še premene po zvenečnosti in b prisili s, da se spremeni v z. To je to, kar smo delali prejšnjič. Ok, za konec še tale besedica. Ta je mogoče spet še malo težja. Cigan. Če ste kaj pozorni na izgovorjavo, veste, da se ta besedica dosti krat okrajša. Zdaj pustimo njen pomena, ne, pa tudi to lahko tudi želiva, to čisto če zanima, smo jezik, smo na glasoslovju, gre za to, kako se beseda obnaša v praksi. Če ste pozorni, lahko sami testirate, da pokažete to besedo, kako jo bodo izgovorili, slišali boste besedico cgn. To je pa že kar taka dosti čudna beseda. Pa dajmo najprej pogledati, do česa pride. Lejte, c pa g gre sta, ne, najprej bomo naredili delno redukcijo. C, I, G, E, N. To je delna redukcija. Zdaj pa paste, ta A, ne, torej, ki je podarjen, se spremeni samo v, tako kot smo imeli besedico, strahin v strahen. Zdaj pa paste, imamo tudi popolno redukcijo in to pa bo deležen tale I, ki kot rečeno je nepodarjen. Ne? In bo postala kar nekaj besedica C, G, E in N. Že kar zanimiv pojav. Ne? Pa še tretja puščica, me zanima, če že sami vidite. Skratka, lejte, tole, kar je tle, je delna redukcija. Tole, kar smo zdaj naredili, je popolna redukcija. Ne? Tako, ko smo imeli gorej, zgorej zboto. Kaj pa zdaj? Zdaj pa pride ta kombinacija, zdaj se pa pojavlja kombinacija nezvenečega C-ja in zvenečega G-ja. In mu prišlo do tega, da se bo na mesto besedi, na mesto glasu C izgovorila njegova zveneča varianta, to je pa ta Z, ki kot rečeno niti ni v soglasniškem sistemu, ampak pride v enih primerih. Če se spomnite, so imeli že primer tistega intelektualca, ki se je pisal Kocbek, K-O-C-B-E-K in seveda Kocbek se izgovori Z. Torej, pride do D, Z, G, pa še tole na koncu. Skratka, lejte, tukaj so torej kar ene tri stvari. Delna redukcija A v E. Popolna redukcija, izpust I-ja, zato se beseda cigan skrajša v cgn. Torej I odpade. In zdaj to, da imamo popolno redukcijo, imamo še pojav, da pride do premene po zvenečnosti. In zato namesto cg izgovorimo cg, ker drugače stvar ni izgovorljiva. No, in ta primer je najtežji, ne? Torej, če ga za konec napišem, to vidite, da si malo pomagam s kopiranjem, ker lažje ne gre, ne? To dobite vse v PDF-ju. Kombinacija torej premene po zvenečnosti, delne in popolne samoglasniške redukcije. In to je pa kar že zalogaj, a ne? Za eno besedo, ampak na tak način, lejte, kdaj slovenščina deluje, a ne? Ni druge. Mal se pričakuje od vas, da se najdete, poznate v teh stvarih, ne izgubiti po osnov, torej kakšna sta v osnovi delna redukcija, ko imamo te polglasnike namesto bolj teže izgovorljivih samoglasnikov, pa tista popolne, kot vidite, veliko bolj za veliko večjo spremembo seveda povzroči v besedi. Zato je tudi popolna, ne? Vse stvari, ki so popolne, so v celoti. Tako, evo, za danes smo končali, hvala za udeležbo, jutri nadaljujemo. Lep pozdrav, nasvidenje.